Lepo pozdravljeni v novicah. Sindikat zdravnikov in zobozdravnikov Slovenije Fides je po enodnevni opozorilni stavki, ki je potekala prejšnji torek, včeraj začel splošno stavko, ki bo potekala do preklica oziroma sklenitve stavkovnega sporazuma, a tega sodeč po dosedanjih izjavah predstavnikov obeh strani za zdaj še ni na vidiku. Delo v javnem zdravstvu tako poteka okrnjeno. Strani sta se znova sestali včeraj ob 12. uri, namestnik vodje vladne pogajalske skupine Denis Kordež je po koncu pogajalske seje povedal, da je vladna stran sindikatu predstavila svoje stališča, ki jih bo poslala še pisno, sindikat pa bo nanje odgovoril. Popoldne so pred kamere stopili tudi v sindikatu Fides. Vlado so pozvali, da resno sede za mizo in začne izpolnjevati že dane zaveze. Pogajanja se bodo sicer nadaljevala danes ob 18. uri. Trenutno obravnavan novi zakon o medijih, ki ga je predlagalo Ministrstvo za kulturo, odpira le še več namigov, da se Slovenija obrača stran od demokracije in svobode medijev. Pod pretvezo preglednosti državnega oglaševanja namreč zakon predvideva tudi soglasje vlade za oglaševalske kampanje. Omenjeni predlog se nanaša na vse družbe, kjer ima država vsaj minimalni delež, torej zgolj eno delnico, lahko tudi lastniški delež pod 1%. Iz tega je moč zaključiti, da gre vse prej kot za enakopravno obravnavo lastnikov strani države, kar pa bi državi hkrati omogočilo neposredni nadzor nad mediji, saj bi imela vlada prek omenjenega soglasja možnost neposrednega vpliva na delitev oglaševalskega denarja in s tem na financiranje medijev, torej tudi vpliv na neodvisnost medijev. Vodja vladne službe za obnovo po poplavah in plazovih Boštjan Šefic je pogovore z lastniki objektov, ki so na Koroškem predvideni za morebitno odstranitev po lanski ujmi, ocenil kot koristne za lastnike in za vladno službo. Po njegovih besedah bi lahko konec maja ali v juniju bile izplačane prve odškodnine oziroma podpisane pogodbe za nove objekte. Lastniki objektov predvidenih za odstranitev imajo skladno zakonodajo eno od štiri možnosti. Lahko se bodo odločili za nadomestitveni objekt, to je za novi objekt na drugi lokaciji. Druga možnost je odškodnina, tretja nakup nadomestne nepremičnine, ki jo ponudi država. Četrta možnost pa je, da država lastniku nepremičnine z objektom za odstranitev zagotovi lastninsko pravico na enakovredni nepremičnini, pri čemer lastnik nepremičnine sam poišče nepremičnino. Ko bodo lastniki sprejeli eno od teh možnosti in ponudbo, bo sledil podpis pogodbe. V primeru, da ponudbe ne sprejmejo, pa je možna tudi razlastitev. Mestna občina Ljubljana je našla rešitev za prevoz vseh otrok s posebnimi potrebami v center Janeza Levca Ljubljana. Potem, ko se na razpis občine ni javil noben ponudnik taksi prevozov, s katerimi so opravljali prevoze. Prevoze opravlja ljubljanski potniški promet, občina bo zanje namenila slabih 160 tisoč evrov. Učenci bodo večinoma uporabljali postajališča mestnih avtobusov, razen v petih primerih, kjer so ta zaradi del nedostopna. Dva učenca pa bodo pobirali na domu. Rešitev veseli tudi ravnatelja centra Janeza Levca Mateja Rovška. Kot pravi, doslej ni bilo nobenih težav, upa, da bo tako ostalo tudi do konca šolskega leta. Kot še pravi, bo staršem in otrokom to zelo olajšalo pot v šolo. Ta oblika prevoza, ki je večinoma s postajališč, je najbolj primerna oblika, še pravi. Sedaj pa na tuje. Nekdani predsednik ZDA Donald Trump je v ponedeljek na strankarskih zborovanjih republikanske stranke za izbiro predsedniškega kandidata po 96% preštetih glasov dobil 51% glasov republikanskih volivcev. S tem je zanesljivo in v skladu z napovedmi anket začel novo pot do Bele hiše. Guverner Floride DeSantis je dobil 21% glasov ter se obdržal v tekmi. To bi verjetno končal, če bi pristal na tretjem mestu za nekdanjo guvernerko Južne Karoline Nikki Haley, ki je največ časa in denarja porabil prav za dober rezultat v Iowi. Trenutno nič ne kaže, da bo tekma kaj drugačna kot leta 2020, ko sta se pomerila republikanec Trump in demokrat Joe Biden, ki v svoji stranki prav tako nima resne konkurence.
Poglejmo še vreme. Popoldne bo večinoma sončno, lepo nekod na Dolenjskem in Štajerskem bo sprva megla. Po noči se bo pooblačilo, na zahodu bo rahel dež. Jutri oblačno, deževno in vetrovno. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo delno jasno, zjutraj in dopoldne bo v notranjosti veliko nizke oblačnosti. Proti večeru se bo na Primorskem začelo oblačiti. Najvišje dnevne temperature bodo od 0 do 6 na Primorskem okoli 10 stopinj. V noči na sredo se bo pooblačilo, na zahodu in jugu bo proti jutru začelo rahlo deževati. V neprevetrenih krajih lahko nastane kratkotrajna poledica. Jutranje temperature bodo od minus 5 do 3, ob morju okoli 6 stopinj. Jutri bo oblačno, padavine se bodo čez dan na zahodu okrepile in zajele večji del države, le na severovzhodu bo večinoma suho. Meja sneženja se bo popoldne dvignila do nadmorske višine okoli 1800 metrov. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 11 stopinj. Toliko za enkrat z moje strani, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Z vami bomo zopet ob 16. uri. Do takrat pa nasvidenje.